Hej, jaz sem Emilio, na Insta ACSVG98. Biggie ali Tupac? Oba. Jay-Z ali Nas? J. 50 ali Eminem? 50. J. Cole ali Kendrick? Kaj dat? Bob Marley ali Frank Sinatra? Dansko nihče. Just Blaze ali Pharrell? Just Blaze. Zakaj? Bolj mi je všeč produkcija, ki jo je delal na Jay-Z-ju. Snoop Dogg ali Dr. Dre? Definitivno Dre. Migos ali Drake? Drake. Burek ali pizza? Pizza. Trap ali boom bap? Karkoli, če je dope. Flow ali rime? Vsa. Band ali DJ? DJ. Zlatko ali Trkaj? Ko sem spoznaval dejansko slovensko glasbo, sem čisto prvič slišal Dihaj z mano ali kak je komad. Ampak kasneje, ko sem pač raziskal od obeh ful dela, moram reči, da mi je od Zlatko ta diskografija ljubša. Nipke ali Čale Sale? I guess, da Nipke, logično. Klej ne boš tako podrobno razložil. Ne, BMW ali Mercedes? ne maram avtov. Lamborghini ali Ferrari? Ne maram avtov. Nike ali Adidas? Nike. Battle ali freestyle? Freestyle. Zima ali poletje? Zima. Jameson ali Jack? Ne vem, kaj je to. Jäger ali whisky? Nisem še pil nikoli alkohola v življenju. Netflix ali YouTube? YouTube. Facebook ali Instagram? Insta. Basket ali fuzbal? Basket. Kava ali čaj? Čaj. Knjiga ali televizija? TV. Pes ali mačka? Pes. Pivo ali vino? Ne pijem alkohola. Skate ali kolo? Kolo. Gore ali morje? Nič. Open air ali klub? Nič. Rock ali house? Oboje. K4 ali Metelkova? Ne vem, ko sem bil ful mali, smo dosti hodili v Metelkovo na evente, ampak mi je tam bilo tudi vedno všeč, ampak me je en varnostnik nekaj v glavi enkrat. Zato, ker imam 50 kg, če ne imam, me fiks ne. Ampak jih imam, tako da pač unlucky. Cirkus ali Kino Šiška? Bil sem samo v Kinu Šiški. Mislim, da. Yep.